Živja. Živja. Dobar dan. Midva sva pa prišla pogledat, kako se meri onesnaženost vode. Jaz imam pa glih en tak projekt, Pirati plastike, Dajmo Evropa, kjer otroci spremljajo onesnaženost vode, rečne vode z mikroplastiko. Kaj je to mikroplastika? To so pa majhni koščki plastike, ki so manjši od 5 mm, res mičkeni. Nastali so pa tako, da so se večji koščki plastike razgradili zaradi sonca, pa zaradi delovanja vode v manjše koščke. Kako pa pride mikroplastika v vodo? Da jo veter prinese, ali pa da se spira iz okoliških površin, ali pa recimo s čistilnimi napravami, ali pa s kakimi iztoki iz rek in iz industrije. Zakaj je mikroplastika škodljiva? Zdaj, škodljiva je lahko zaradi več stvari. Ena stvar je, da je lahko na mikroplastiki še kaj drugega vezano, druge kemikalije, ki nam škodijo, motijo naš organizem, naše hormone. Lahko pa je tudi škodljiva, ker prihaja v prehransko verigo. To pomeni, da jo drobne živalce jejo in potem tudi večje, ko jejo drobne živalce, pojejo to mikroplastiko. Kako pa raziskujemo mikroplastiko v vodi? Imamo tole mrežo za mikroplastiko, ki ima okenčka velikosti 1 mm, torej mikroplastika do 5 mm, bomo spustili v vodo, jo pustili 1 uro in pol v laboratoriju pogledali, kaj se ujame. Bomo to navezali, eno bom jaz, pa boš pa lahko ti vezico. Tukaj ali tukaj? Tukaj. Zdaj dajemo plovčke, to naredimo, da se mreža ne potopi. To so kot take bojice, ki držijo mrežo ravno na površini, da ujamemo tisti del mikroplastike, ki je plavajoč. Probi, kar zabriši, koliko gre. Bravo, bravo. Super je! In bomo počakali 1 uro, ker je tak protokol. In zdaj se nabira pač kar se je v tej vodi. Mogoče bo malo, upajmo, da bo čim manj mikroplastike, verjetno bo še kako listje. Bomo pol pogledali v laboratoriju. Kaj bomo pa delali zdaj, ker smo v reki? Zdaj bomo pomerili hitrost toka reke. Bosta najdla 3 palčke, lesene, in potem bomo napeli ta merilni trak in bomo zabeležili, koliko časa rabi palčka, da prepotuje določeno število metrov. Ok, Žana, meči. Štart. Stop. 9 sekund. In zdaj smo mi videli, da imamo čas v sekundah približno 9 sekund, 15 metrov razdalje in 15 deljeno 9 je približno 1,6 metrov na sekunde je tok te reke. Zdaj 1 ura mimo, zdaj pa potegnemo še mrežo iz reke in gremo pogledati v laboratorij. Bolj vidnega. Čakaj, ne, to je zaenkrat same organske stvari. Bomo pa pod mikroskopom pogledali, če je še kaj plastike notri. Kaj zdaj delate? Zdaj stresam vzorec iz mreže na sito. Še tole moram sprati. Tle se v bistvu največ ponabere, ne? In tukaj bo največ, po mojem, pomembnih stvari za nas. Kaj vidite? En list, pa neka slama, ne vem, kaj je to. Ampak ogromno je stvari, ki jih pa s prostim očesom ne vidimo. Zato bomo ta vzorec prenesli zdaj v Petrijevke, prišli pogledati pod lupo. Mogoče bomo kako žuželko videli. Kaj pa delate kle na mikroskopu? Zdaj bom jaz iz tega našega vzorca, iz reke Rižane, pobrala koščke, ki bi lahko bili plastika. Enega, ki se mi zdi tak trd, bel, nič podoben nekemu materialu, ki je naraven. Tukaj je pa nekaj podobnega eni peni. Ni žival, ni rastlina, ni odmrla rastlina ali žival. Vidiš kaj? Ja, neke žuželke. Pa krila, kar plavajo noter. Vidiš še kaj takega, kar ni naravni material, kar ni rastlina ali pa žival? Zakaj pa rabimo ta stroj? Ta stroj nam pa pošilja na ta vzorec, bomo dali gor in nam bo poslal infrardeče žarke, pač sevanje. In bomo potem ugotovili, kjer material je to, kar smo mi zbrali ven. In je napisal, da je skoraj 90% ujemanje s polistirenom. To pomeni, da je to plastika, polistiren je pa ponavadi v kakšnem pakiranju hrane ali pa v kakšnem gradbenem materialu, če delajo kakšne hiše, zidajo. Saj danes smo bili pa kar uspešni. Ja, Žana in Simon, zelo uspešni. Smo ugotovili, da je v reki Rižani malo mikroplastike in pomagala sta mi pri vzorčenju, to je bilo super. Jaz vam pa podarjam še za domov, da boste lahko še kakšno reko povzorčila, pa mi povedala, kako je pri vas. Hvala.